Dobrodošli nazaj v Cluju, spet igramo s šestimi igralci prek interneta, se pravi online. Tokrat smo spet Scarlet. Mislim, da je ta Scarlet iz Maškarade. No, pa da vidimo, jaz tega nimam. Mapa mastered. No, pa da vidimo. Kaj bo naredila Orhideja oziroma Steel Kiwi. 1-7-1. Sem pa čist falila, koliko je vrgla. Sam zanima nas, kam gre, ano. Mene postavijo. Okej, to je njegova druga karta. Kam pa ne grem? Savno ne. Sam ne. Gremo kar povrst, je dobro mastered. Skipo ice room. To zih ni prav. Toliko sreče pa spet nimam. Okej, ni ice room. Tako smo imeli vse hitre v prejšnji igri. Zdaj vam bo pa eno počasno Orhidejo. To nam nič kaj dosti ne pomaga. Zapravo, ena. Samo še ful časa. Orhideja še stoji tam proti se na kontinju. Orhideja, zakaj ne time out? To pa ne pomaga kaj dost. Peter, Kiwi. No, pa pogledamo, kako še drugimi imeli. Morvel, Shark, nič, 5-7. Fine Falcon, 8-2-4. Solid Magpie, 3-9-1. Jolly Magma, 140. In pa vaš ljubi, počasen, Steel Kiwi, 1-7-1. Dve igre nazaj sem vse bolj zrezala, ki
Он почасен игралци и грозава. Велики хитречени трипа изразват на ему саке пауза у мис. Ох, алло. Съм стал да нима. Я не спам. И то две от тих карт. In zaradi tega pol to traja 10 dodatnih minut, no, zaradi ene osebe. Mogla bi se zmisliti kakšne zgodbice za ta cajt, ka ona ne vem kuha kosivo večerjo, ne vem. A jaz zraven pijem čaj, če kisliš ne. Ko so zadržani, si eno njih to sprašujejo, pa pa nič ne dobimo informacije. Ker on ima ice room in mi krkvol bomo znali, še mi ne onoč pomaga. On lahko skozi isto karto kaže, ali pa skozi drugo, če jih ima več od teh. Končno? Sploh ne vem več, kam ne grem, sem čist pozabila. No, prav ne bo po observatoriji. Sounds cool enough. White sta že tako tam, ker White rekla. Ski. Mislim, da jazko mislim, da bo prišlo čist doge, ampak ja, se mi zdi, da je slaba. Okej, dvojka stran. Ona je tako kuha neki, tako da vse en. Orhideja, no. Mogla bom zrezati rez. Kaj pa navlja za mano? Zdaj ste ga pa izdal, kaj mi pokazal. Jaz moram porabiti eno minuto, da označam vsako stvar, kaj? Koliko let ti vkrat traja, da pokažeš karto? Prosim. O, nekaj pa vemo zdaj. Ena. Ray in pa lounge. Glede vprašanje, najboljši najdete kakšnega, ki ima... Sprav, jaz moram iskati stvari, ki jih ima ona. So da potem... Dobim mikse, ono, sem zdaj to težko. Taj se kolih vprašam eno stvar, ki ima vse ona, ali pa pač, če bi eno ali pa dve stvari v glavnem. Je kar težko.
Spet imam dve sobe pa eno orožje. Pa nobene osebe. Zaenkrat bi jaz kar rekla, da vajt. Ampak ne vem. Ja, zdaj problem, da je ona ful streja na mene, tako da nimam pojma, kva ima ona. Mislim, da je kar lepo ski. Če so vsi hitri, sploh ne traja dolgo. Pač traja, da najdeš stvari, da prašaš pa. Ne pa tako, da sem bulaš v tiste tri pikce. Spet v moji sobi. Zdaj moram pa pokazati. Samo. In spet čakamo. Orhidejo, da napiše zapiske oziroma skuha kosilo. Zdaj, če res oni vsi na telefonu grejo, pa sem jaz tle zelo čudna, ker igram na računalniku. Kar je še najboljše, da je potem ona na vrsti. Kako lepo. Po dejansko celemu stoletju nadaljujemo. Aha. Ja, sem imam dovolj informacije. E, ko so vsi hit pritisali? Še jaz sem nekaj... pa počasna. Ona ne rab celo minuto. Sploh ne vem, odkaj jo ima. Če jaz pozabam, mi že začne tik-tok delati. To obkrožen sem s tega, ker mislim, da je... sasp. Res ne verjam, da ima ona vse te tri karte. Ampak možno. Gremo v bar. Kje pa je bar? Tam dol. A pridem kje dol. Pridem. Pa da vidimo tole. Čudo božje. Zdaj, če je da... ski potem. Sam bi hočem vedeti karte od te počesnele. Joj, kako se je to trajalo, za kva morali ona imeti te karte. Aj, ski, adiča. Zapravo so vsi moji podatki brezvezni. Pa ne veš, da je aj seks. Razen, če ima on. Jaz nimam tega. Wait. Aja, čak. O ne. Zapravo dejansko nima noben white. Pa hota brum ima tudi kao on. Kribaritn ima. Tu se x, to pa ne vemo. Da vem, kva ima on, nima bojma. Jaz bi označila verjetno, oziroma zbral na white. ISX pa... para, ne. Sam pa grej, imamo dve karte. Slabo. Orkid.
He has this. Ja, mnogo ideja, ja razumem ovo. Ti zravo neki ti imaš. Maha ta bram. To je zubo isto, isto. To je bilo na pašno vprašanje. Ampak na žalost mora odgovoriti. Orhideja. No, to je pa kar hiter. To je bilo hiter za Orhidejo, čak. Se moraš enkrat pritisnem to pa na vrata. One eternity later. O, spet sobe ne vemo. Razen če kar predvijem taj bar. Edim problem je, da ne moram vedeti taj bar. Rabim dve runde. A mislite kva? Ugibala bom, prvič bom ugibala. Kar res ne vem, ne vem in... Trajal bo še dolg, pač bo narobe, no. Ja, to že vemo, da imam poker. Neuporabna informacija, Orhideja, hvala. Čo, kje sem zdaj jaz? V baru se pravimo kao lounge, lahko grem v lift, ali grem v button, to je vse nekaj. Ne vem, jaz bo kaj rekla bar. Ne vem, kva Orhideja. To vse, niti ene karte ne vem od Masterda. Kaj je tako, kaj bi lahko vprašala, da bi dobila čim več informacij? Mislim, da niti ne. Ne prijem sem zih. Ja, no. Znači, gremo v lounge. Takrat, če bi šla v lift, težimo pol nazaj, ampak mislim, da ne bomo tako cveta igrali. Se pravi, da sem v lift, težim. Ne, v lounge. Bom rekla Scarlet. In Bicycle. Lounge. Ok. Oh, nima pojma hodinja. Ne vem, če imam prav, tle so še ne sobe za ugibati, ampak bom jaz kar lepo rekla. To. Verjetno to Orhideja. O moj bog. Jaz sem dejansko šokirala, da je to prav, ker tle nisem imela informacije. Lahko je bila ti dve tudi. Rada bi se malo tako označila. Joj. Tolk minut! Pa nisem vedela, nisem vedela. Sam to že del dosti trajal. Ja, dosti ga. Dosti šest igralcev. Saj za nekaj časa. Tako da hvala, da ste mi priložili. Če mi je bil všeč, dajte like. Če bi radi videli še več, pa se naročite. Zastonje. Saj za enkrat. Lepo se imejte. Čau.